Gostinstvo in turizem sta zagotovo največji žrtvi epidemije, ki traja že dobro leto. V tem času je bilo odpuščenih 12 300 delavk in delavcev iz te panoge. Propadlo je več kot 3 000 poslovnih subjektov. So v peticiji, s katero so pozvali vlado k vrnitvi delavcev na delo, zapisali v sindikatu zaposlenih v gostinstvu in turizmu. Številni obrtniki in podjetniki so izgubili več kot leto dni poslovanja, kar potegne za sabo kup težav, predvsem finančnih. Ugotavljajo tudi v območni obrtno-podjetniški zbornici Krško. Tudi, če ne obratujejo, imajo podjetniki fiksne stroške. Najbolj pa jih teži negotovost, poudarja Janja Starc. Ker se ne ve od danes do jutri, kaj se bo spremenilo, kaj boš lahko delal, kaj ne bo smel delati. Plus tega pa vidimo, da gospodarstvo oziroma podjetništvo ni tist srž, kjer se razvija koronavirus, ampak je problem drugi. Kot primer lahko vzamemo gostince, ki so že 8 mesecev zaprti, pa tudi pri nas, če gledamo v Posavju, je okoli novega leta, ko so bili res gostinci zaprti, bilo enormno število okuženih. Da niso vir okužb, že vseskozi opozarjajo tudi njihovi člani. Starčeva pa to ponazarja še z enim primerom. Od 1. aprila pa do te nedelje, povemo za Posavje, predhodno so bile terase odprte, številni res niso poslovali, ker se jim ni splačalo dejansko, ampak vseeno je v tem tednu oziroma 14 dneh zopet pričelo Posavju rasti število okuženih. To pomeni, da niso gostinci problem, ampak so problem druženja, ki so nenadzorovana, ker če so odprte gostinski lokali, je vse nek nadzor nad tem. A tudi potem, ko so v posavski regiji lahko odprli vrata, se nekateri zato niso odločili, saj bi težko zadostili pogojem, prav tako bi si želeli prijaznejšega vremena. Pa tudi določnejše podpore države, poudarja priznani gostinec. Mi se moramo zavedati, da se nam prepovedlo delati. Ne? In če se prepove delati, potem v bistvu bi morali imeti možnost 100% nadomestila te stvari, ne pa, da v bistvu smo morali tudi najeti kredit za lažje delovanje v tem času, kar se nam ne zdi v redu naspram nekim branžam, sploh, kjer se neupravičeno eni celo izplačujejo korona dodatke, ki do njih niso upravičeni, kar se mi zdi moralno izredno sprevrženo. Gostinstvo je bilo že pred korona krizo v težkem položaju, poudarja. S tem, da je velik problem bil, je tudi to, da smo morali izplačati regrese za lansko leto, tudi letošnje leto. Naši delavci upravičeno pričakujejo regrese in tu brez pomoči nikakor ne bo šlo. Potem so še tudi dopusti. Delavci so doma, 2 dni dopusta približno na mesec pripada delavcu. Tudi te dopuste, ki v bistvu, ko bomo začeli delati, bojo normalno hoteli iti ljudje tudi na dopust, na morje in tudi tu je eden od problemov. Prihranki so podjetnikom pošli, tudi nadomestilo plače na dolgi rok ne zadostuje, opozarjajo v zbornici. Zdaj, kar se pa samega preživetja tiče, stroški so, no, ne glede na to, če ti ne posluješ, pa prejemaš nek temeljni dohodek, pa imaš delavce na čakanju na delo, so tukaj obratovalni stroški in tako naprej. Tako da mi kot zbornica oziroma kot sekcija gostincev se zavzemamo za to, da bi bili gostinci oziroma ta sektor upravičen do nekega enkratnega nadomestila sorazmernega v višini izpada prihodkov. Potem naša zahteva je tudi ta, da se zniža stopnja DDV-ja. Vsaj do prihodnjega leta. Je res so zdaj neki razpisi za gostince zunaj, ampak so dosti kruti, ker številni ne izpolnjujejo pogojev, da bi se lahko prijavili na ta razpis. Bodi si, da imajo kako drugo dejavnost kot glavno dejavnost, mogoče nekateri tudi ne vede, pa niso upravičeni do teh sredstev trenutno, ki je za ta razpis, ki je odprt. Mnogi gostinci se tako vsled neobetajočih razmer selijo v druge panoge. Imamo zelo
pridne delavce, sposobne delavce in se jim ni tudi težko prilagoditi nekje za neke druge poklice, mogoče celo marsikdaj boljše, ko so praznike prosti. Ne. Kot pojasnjuje, Kunst imajo 25 zaposlenih, dva sta jih zapustila. Mi delamo, cel čas imamo neke dostavo hrane, možen prevzem hrane, tudi poslovna kosila prejemo, tako da vedno nekako ljudje vsak mesec, oziroma vsake dva meseca, tri mesece pride na vrsto, da se vključi v proces dela in imamo stalne kontakte, stalne stike, trudimo se, kako se pač v teh pogojih lahko. V zadnjem letu so uspeli energetsko obnoviti stavbo v Krškem. Tudi kuhno smo majčken obnovili v tem času in sobe majčken prenovili. Tak da nismo spali, vedno smo bili aktivni, je pa, tako ste samo meno, to plod prejšnjega časa dela, ki smo ga vložili v pridobitev tega razpisa in seveda evropskih sredstev, ki smo jih uspeli na ta način pridobiti. Frizeri denimo imajo dela takrat, ko so odprti dovolj, a jih omejujejo število strank v salonih in drugi strogi ukrepi. Kot pravi Tanja Tušek, ki ima salon s 4 zaposlenimi, bi lahko v normalnih razmerah delali po 2 frizerki v izmeni. Tako pa se izmenjujejo. V letu dni epidemije so se že vsega navadili. Najbolj šokantno je bilo v prvem valu, ki nas je res presenetilo čez noč in glede na to, da se je zapiralo sredine meseca, so nam ostale tekoče plače, vsi fiksni stroški, denar pa smo prejemali šele maja, junija. Prvo izplačilo, nakazilo, bilo res v maju, juniju, kar se mi zdi zelo prepozno, glede na to, da so od marca vsi stroški ostali in pač, da smo mogli tudi zalagati te stroške. Ne. Malce so si pomagali tudi z odlogom plačila, dodaja. Med tem časom smo se pa tudi dogovarjali za procente popusta. V bistvu dali so nam od 30-40% popusta, no, pri najemnini. Kot podarja Tuškova, zaradi upoštevanja vseh ukrepov opravijo 30-40% manj storitev. Obenem prihrankov ni več. Delamo iz meseca v mesec, malo je situacija je tako, negotova, nikoli ne veš spet. Glede na to, da smo bili že 3 zaprti, lahko pričakujemo spet, mogoče 4., 5. ali pa ne, tako da je to zelo drugače, mislim, zelo težko. No. Jaz bi še enkrat poudarila, da najbolj pomembno je, da nam odpravijo teh 30 kvadratov in da gremo v ukrep, ki je bil po prvem valu, da držimo razdaljo med sabo, med strankam, koliko je pač to možno. Ob tem mojstrica oblikovanja pričesk opozarja na eno od anomalij. Zahtevajo, da tudi osebe iz istega gospodinstva naj ne bi bili hkrati v istem prostoru. Se pravi, če mi strižemo 2-3-letnika, mogoče tudi starejšega, naj bi starši čakali zunaj, otrok pa naj bi se strigal sam z nami, kar se mi ne zdi primerno, ne glede starosti in da smo tuji ljudje do od tega otroka. Pa nasplošno tudi, če pride skupno gospodinstvo, ne vidim problem, da se ne bi v istem prostoru zadrževali osebe iz istega gospodinstva. Storitvene dejavnosti so torej v več pogledih že vse leto na udaru. V nekih hudi kondiciji nismo, nam je vredo to, da smo pač to obnovili in da bomo lahko začeli delati, ampak kolikor ne bomo dobili državne pomoči še za izpad dohodka, kolikor ne bomo dobili nadomestila za delavce in za regrese in za dopuste, oziroma za dopuste niti ne vem, kak se to možno rešiti, ampak neka pomoč bo preko tega morala priti. Drugače ne bo šlo, brez dodatnih pomoči v gostinstvu, nažalost, res ne bo šlo. Direktorica zbornice Janja Starc, ki jo povprašamo še po oceni stanja posavskega obrtništva in podjetništva v letu epidemije, poudarja, da... Predvsem je največji problem psihični,
ker res to je neka negotovost, nedorečenost, ne veš, kaj bo jutri. Sploh pa podjetniki, ki so si plane delali za nekaj let naprej, so vedeli, kaj bojo počeli. Tako da je največji problem ta in številni so tudi obupali, so se tudi nekateri odločili, da zaprejo svoje poslovanje. Saj ne vidijo izhoda. Kar se tiče čakanja na delo pa povrnitve teh stroškov, to še vedno vseeno ni zadosti, ker tukaj moramo vedeti, da je še tudi regres za letni dopust in tudi to je zahteva sekcije, da se sofinancira za lansko leto, za 2020. So pa na drugi strani tudi nekateri, denimo šiviljski obrati in gradbinci, ki so izkoristili nove poslovne priložnosti. Kako se torej piše malemu podjetništvu v prihodnje, bodo ukrepi in pomoč države zadostovali ali pomenijo zgolj obliščne rane? Sigurno ne bodo zadostovali to, kar se sprejemajo te ukrepi. Res so dobrodošli, ker brez njih bi bilo še veliko teže, ampak je to neka kapljica v morju, ker vemo, da vsi, ki se ukvarjate s podjetništvom, strmite k temu, da ustvarite neko dodano vrednost. Tu pa te priložnosti ni bilo in to, kar je nek temeljni mesečni dohodek v višini 1100 evrov, od tega moraš plačati vse obveznosti, ti na koncu verjetno skoraj nič ne ostane. Enako tudi zdaj je res pri čakanju na delo subvencionirano tudi drugi bruto, prej pa tega ni bilo, tako da so bili še vseeno stroški, tudi če nisi imel delavcev v službi. Pustite nam delati je vsekakor že ves čas poziv obrtnikov in podjetnikov. Spomnimo, želimo ohraniti oziroma še povečati število delovnih mest, nuditi podporo kmetijstvu in vzpostaviti učinkovit proces kratke proizvodne verige od pridelave do kupca. Je bilo ključno vodilo, da smo bili junija lani priča podpisu pisma o nameri pripojitve kmetijske zadruge Krka k kmetijski zadrugi Trebnje. Podpis pisma o nameri pomeni, da so izpolnjeni pogoji za nadaljevanje procesa združevanja. Zadružništvo v Sloveniji se ves čas preoblikuje, zaradi izboljšanja konkurenčnosti pa so takšna povezovanja nujno potrebna, sta si bila enotna direktorja. Da je dobro za nenazadnje za našo zadrugo in tudi za celotno regijo, da nastane res močan kmetijski gospodarski subjekt, ki bo že v osnovi združeval okrog 1000 članov. Ki bodo na začetku zagotavljali 65 milijonov evrov prihodkov, novo zadružno podjetje pa bo zaposlovalo 260 ljudi, še dodaja. Za nas pomeni to zagotovo dolgoročno rešitev in pa stabilno poslovanje, se pravi rešitev, bi rekel, dediščine Kaze Krka, ki zagotovo ima pozitivne zgodovinske trenutke, in pa rešitev teh vseh naših nakopičenih težav. S katerimi se v zadrugi zaradi preteklih slabih poslovnih odločitev soočajo že več kot 20 let, še pojasnjuje Kambič. Zato ne preseneča, da je Pavel Vidic, prvi med 250 zadružniki, lastniki Kaze Krka, o podpisu pisma v nameri slikovito dejal. 20 let smo prepozni. Tako bi marsikater članov ostal še v Kaze Krka, tako je pa odšel zaradi finančne varnosti drugam. Kmetijska zadruga Trebnje ima dobrih 730 članov lastnikov. Ti so tako kot njihovi kolegi v Kaze Krka pripojitev soglasno podprli. Takšno odločitev je vzpodbudila tudi trenutna situacija v kmetijstvu. Ta trenutek lahko rečem, da je v kmetijstvu katastrofa, predvsem na proizvodnji mesa. In prav nova združena zadruga naj bi imela osrednjo vlogo pri odkupu mleka in mesa ter odkupu in prodaji zelenjave v 12 občinah jugovzhodne Slovenije. S tem smo v slovenskem kmetijstvu dobili največjo zadrugo pri nas, ki danes, slabo leto po ustanovitvi, odlično posluje. Zadružništvo v Sloveniji se ves čas preoblikuje in zaradi izboljšanja konkurenčnosti se je združitev izkazala za pravo potezo. Nam uvodoma pove direktor Stanko Tomšič. Mislim, da se bojo prvi sinergijski učinki te združitve, te koncentracije,
pokazali že v letošnjem letu, saj smo na številnih področjih že uspeli zmanjšati stroške, na številnih področjih smo tudi uspeli pridobiti boljše vhodne cene, boljše pogoje, zato res verjamem, da se bojo nekateri učinki tega povezovanja pokazali že v letošnjem letu, še večji učinki pa verjamem, da se bojo pokazali v prihodnem letu oziroma v prihodnih letih, ko verjamem, da se bo tudi na drugih področjih dogajalo povezovanje med zadrugami in mislim, da je to edini pravi trend, če hočemo res neko močno zadružništvo ohraniti. Kmetijska zadruga Trebnje Krka je z združitvijo na trgu postala močnejši in konkurenčnejši partner. To se še posebej izkazuje pri pogajanjih za boljše odkupne cene. Razmere v kmetijstvu namreč niso dobre. Pri nas sta, bi rekel, glavna prihodkovna stebra na eni strani prodaja trgovskega blaga, kjer dosegamo okrog 65% prihodkov in odkup in prodaj kmetijskih pridelkov, kjer dosegamo približno 35% prihodkov. Kot sem že rekel, na vseh področjih našega poslovanja se soočamo z čedalje močnejšo konkurenco. Na področju prodaje trgovskega blaga, kjer imamo pač nekako razdeljeno na prodajo tehničnega bloga in na prodajo živil, pač konkurenco poznamo, če dalje agresivnejši so ti veliki tuji trgovci, zato smo se primorani s tem soočati in biti konkurenčni. Na tem področju smo lahko konkurenčni predvsem z drugačnostjo, predvsem z tem, da zagotavljamo bistveno več lokalnih domačih pridelanih proizvodov, ampak to so res proizvodi, ki so pridelani doma, ki so iz lokalnega okolja. Na tem področju mislim, da smo boljši od konkurence tudi pri mesu, pri svežem mesu, predvsem mislim tukaj na goveje meso. Mi v naših prodajalnah prodajamo predvsem goveje meso, ki je dejansko iz lokalnega okolja, se pravi, da so bile živali rejene v našem lokalnem okolju. Kar se tiče odkupa in prodaje kmetijskih proizvodov, je situacija težavna. To situacijo so izrazito še poslabšale okoliščine povezane s koronavirusom, tako da so predvsem na področju odkupa mesa, odkupa živali, cene močno padle, na področju odkupa mleka nekoliko manj. Zato smo se tudi na tem področju morali prilagoditi. Na področju odkupa mesa smo morali povečati količine živali za izvoz in zdaj dosegamo že cirka 50% vse prodaje živali za izvoz, kjer pa se dosegajo boljše cene, kot se dosegajo na slovenskem trgu. Stanje na slovenskem trgu je izrazito slabo, potrebno je vedeti, da so ta trenutek odkupne cene živali na slovenskem trgu najnižje v Evropi, kar sploh, če upoštevamo pogoje reje, je zelo nesprejemljivo in nerazumljivo in težko bi definiral, kaj so ti razlogi oziroma skupek razlogov, ki so do tega pripeljali. Eno leto živimo v novi realnosti. Epidemija COVID-19 je spremenila navade kupcev. Spoznali so, da so tudi manjše prodajalne lahko zelo zanimive. Predvsem so ljudem blizu in jim lahko nudijo kakovostne domače proizvode. S poslovanjem v zadnjem letu in doseženo prodajo so v zadrugi zelo zadovoljni. V nekaterem trenutku so bili ljudje celo primorani hoditi v te lokalne prodajalne in ob tem so spoznali, da pravzaprav je v teh naših manjših lokalnih prodajalnah ponudba zelo dobra, zato so tudi po
po teh okoliščinah, ko so bili primorani v te trgovine hoditi, še naprej prihajali in še naprej prihajajo v naše trgovine. Tako da moramo reči, da suma sumarum smo lahko s poslovanjem v letu 2020 izjemno zadovoljni. Dosegli smo precej veliko rast prihodkov, tako da smo skupaj dosegli okrog 52 milijonov, kar je za nas že precej lepa številka. Za kar gre v prvi vrsti zasluga 240 zaposlenim, dodaja Tomšič. Seveda je velika naša odgovornost do naših članov. Imamo 1000 članov po celotni jugovzhodni regiji in tudi širše. Se pravi, na nek način sodelujemo pri delovanju kmetijstva na področju celotne regije. Dejansko smo postali velik in pomemben gospodarski subjekt na območju jugovzhodne Slovenije, tako bi rekel kmetijsko-gospodarski subjekt kot klasičen gospodarski subjekt, saj poleg tega dela, ki je namenjen pospeševanju gospodarskih koristi naših članov, se pravi predvsem odkupa in prodaje kmetijskih proizvodov, vemo, da imamo tudi 33 prodajalen, od tega 19 tehničnih, 14 živilskih prodajalen, poleg tega imamo tudi tekstilno trgovino, 8 barov, restauracijo, žago, se pravi precej velika mreža, za katero seveda stoji tudi velika odgovornost. Poleg tega seveda zadruga, kot sem že omenil, ni družba, ki bi bila namenjena povečevanju kapitala oziroma povečevanju nekih bi rekel, parcialnih koristi. Gre tudi za družbeno odgovorno podjetje, se pravi, da moramo vzpostaviti neko sodelovanje z okoljem, v katerem delujemo, se pravi, moramo tudi okolju, v katerem delamo, na nek način tudi vračati. In v bistvu to, kar zaslužimo, kar zadruga ustvari, seveda je dolžna nekako razporediti v to naše okolje. Zadruge namreč skrbijo za čim močnejše proizvodno-prodajne verige, prek katerih lahko člani in predelovalci hrane to prodajajo. Vsekakor je pa potrebno povedati, da morda še bolj pomembno kot zares te največje partnerje je pa neko združenje v okviru zadruge za manjše kmete, ki pa so ravno tako pomembni. Tudi ti manjši kmetje pomembno prispevajo k slovenskemu kmetijstvu kot celota in ne nazadnje pomembno prispevajo k urejenosti in specifiki naše krajine. Vizija poslovanja v prihodnjih letih je jasna. Želijo ostati regijska zadruga, ki bo prednostno delovala v 15 občinah jugovzhodne Slovenije. In na tem področju čim bolj povečati našo koncentracijo. Po eni strani razširiti, obnoviti našo trgovsko mrežo, tako na področju prodaje tehničnega blaga, kot na področju prodaje živilskih proizvodov. Po drugi strani pa želimo povečati tudi kapacitete odkupa kmetijskih proizvodov oziroma povečati sodelovanje z našimi kmeti. Že sedaj na tem področju smo zagotovo med največjimi odkupovalci v državi. Za informacijo odkupimo okrog 45 milijonov litrov mleka letno, odkupimo okrog 10 tisoč komadov goveje živine letno in tudi na področju odkupa sadja in zelenjave bomo poskušali narediti korak naprej in morda v neki prihodnosti pride do takih kapacitet, kot jih je nekoč Kaze Krka že imela. Skratka, povečati obseg del na vseh področjih, predvsem na območju jugovzhodne Slovenije. Iz tega
Iz tega izhaja naša vizija. V slabem letu poslovanja zadruge so izvedli nekatere sistemske spremembe, vse z namenom večje učinkovitosti. Tako so postavili nov informacijski sistem, spremenili organizacijo poslovanja, v upravni stavbi v Trebnjem pa uredili dodatne prostore in nekaj pisarno dali v najem kmetijsko svetovalni službi. V okviru naših strateških ciljev smo si zastavili tudi cilje za razvoj naše trgovske mreže na področju jugovzhodne Slovenije. Ti cilji so bili potrjeni tudi na vseh naših organih upravljanja, na upravnih odborih, na občnih zborih in na podlagi tega smo določili lokacije, na katerih načrtujemo, da bomo razvijali našo trgovsko mrežo. In v bistvu letos imamo v planu določena sredstva predvsem za nakup zemljišč, za pripravo projektnih dokumentacij, s katerimi bi se lahko prijavljali morda tudi na kakšne razpise, če bo jih država objavila. Vkolikor teh razpisov ne bo, bomo pač se orientirali na svoje prihodke in glede na naše prihodke, na našo realizacijo, bomo prilagajali dinamiko gradnje teh novih trgovskih centrov v prihodnih letih. Ko naj bi zgradili kar nekaj novih poslovnih objektov, dodaja direktor. Naše strateške lokacije so sigurno Trebnje kot naš center, tudi tukaj računamo dolgoročno naše kapacitete razširiti, seveda agroservis, vemo, da agroservis je bil včasih najmočnejši agrocenter v regiji, ki je zdaj precej zamrl, zato bo verjetno naša prva večja investicija povezana z obnovo oziroma z izgradnjo novega trgovskega centra v Novem mestu, s čimer bomo verjetno dobili enega izmed največjih agrocentrov v Sloveniji. Zagotovo je naša strateška lokacija tudi ta šentjernejski konec, kjer tudi načrtujemo, da bomo v prihodnjih letih zgradili podoben trgovski center, kot je gradimo v drugih, bi rekel, srednje velikih krajih jugovzhodne Slovenije, ter tudi ostale lokacije, kjer že imamo naše poslovalnice, pa jih bo potrebno obnavljati. Poslovni izid zadruge je močno odvisen od prodaje trgovskega blaga na eni ter odkupa in prodaje kmetijskih proizvodov na drugi strani. Ves čas poudarjajo, da so lokalni trgovec in da cenijo domače, zato bodo ta segment prodaje še naprej razvijali in nadgrajevali. Na tem področju bi morda omenil blagovno znamko Dobrote s kmetije. To blagovno znamko smo prevzeli od Kaze Krka in jo tudi začeli ustrezno razvijati. To je bila blagovna znamka, ki jo je Kaza Krka razvila predvsem za področje svojih mestnih proizvodov. Zdaj smo seveda to blagovno znamko ohranili za mestne proizvode pod blagovno znamko Dobrote s kmetije, katere lastnik smo še vedno mi. Hkrati pa smo jo razširili tudi na številne druge proizvode in jo tudi še širimo in jo bomo tudi v prihodnje še širili. Namen je, da pod to blagovno znamko prodamo čim več lokalno pridelanih proizvodov, kvalitetnih proizvodov pod čim bolj konkurenčnimi pogoji. Ob tem bi omenil tudi na področju prodaje trgovskega blaga, da veliko aktivnosti vlagamo v to, da bi se našim kupcem čim bolj približali, zato smo tudi pridobili novo tovorno vozimo, tako da imamo zdaj veliko vozil za neposredno dostavo blaga našim kupcem.
Kmetijska zadruga Trebnje Krka ima jasno začrtano vizijo razvoja. Zavedajo se priložnosti, obenem pa, tako Tomšič, vedo tudi, da bo za dosego ciljev treba trdo delati, kajti tako trg kot konkurenca sta neizprostna. Njihove prednosti so, da kupcu lahko zagotavljajo pestro, domačo, kakovostno in raznoliko ponudbo, saj imajo v svoji sestavi živilske trgovine, vrtne centre in tehnično kmetijske trgovine.